Najprej jaz, potem oni. Zdrava sebičnost je edina pot, ki omogoča pravi altruizem. Za sebe moramo biti najpomembnejši. To ni nezdrava sebičnost, to je zdrav odnos do samega sebe. Zdrava sebičnost. Nekoč sem pri Marjanu Košičku prebrala, da mora človek najprej biti sebičen, če želi biti altruističen. Strinjam se z njim. Ker če ne znaš poskrbeti zase, ne moreš zrelo pomagati drugemu, temveč pomagaš izključno zato, da nekaj dobiš nazaj. To ni dajanje, to je menjava in to ni smisel altruizma. Torej, najprej mi, potem vsi ostali. Velja tudi za mame. Prav slišim vas. Kaj? No, s tem pa se ne strinjam. Da je ni sram, kaj piše. Pravzaprav me res ni sram in stojim za tem. Ker sem tudi jaz mama in vem, o čem govorim. Ne poznam mame, ki se zanemarja in je nesrečna, ob tem pa poskrbi za otroka, kot je treba. To preprosto ni mogoče. Če je mama nezadovoljna, to čuti tudi njen otrok. In s takšnim ravnanjem mu škoduje. Ne rečem, da moramo biti vedno popolni in super. To pač ne gre. Trdim pa, da je naša dolžnost, da čim bolje poskrbimo zase. Le pomirjena in zadovoljna mama lahko vzgoji pomirjenega in zadovoljnega otroka. Še na letalu vedno rečejo, v nevarnosti najprej nadenite masko sebi šele na to otroku. Avtoriteta, kot sem zapisala prej, je namreč edino le samozavesten človek, ki se spoštuje in zna postavljati meje. Obenem je empatičen in resno jemlje drugega, tudi otroka. To otroci cenijo. Otroke moramo prepričati, da smo vredni zaupanja, da jih lahko dobro vodimo, a to je že druga tema. Ko se bomo končno odločili za svojo pot, za to, da bomo večkrat poslušali sebe in ne drugih, in ko bomo sebe ustrezno postavili pred druge, se lahko zgodi, da bomo naleteli na odpor. Če smo bili prej večinoma na voljo, ker smo dajali prednost prijateljstvu, naš prijatelj pa se nam je oglasil samo takrat, ko je imel čas, sicer pa je trdil, da je prezaseden, no, če bomo zdaj tudi mi sebe postavljali pred to prijateljstvo, se bo prijatelj najbrž uprl. Ne bo mu všeč, da se mu ne prilagajamo več toliko, kot smo se prej. In samo od njegove zrelosti bo odvisno, kako bo izrazil svoje nezadovoljstvo. Podobno se lahko zgodi, če smo bili prej vedno navajeni vse izpustiti iz rok, da smo lahko nekomu vsem ustregli. Zdaj pa bomo kdaj preprosto rekli ne. Vsaka sprememba utečenega odnosa je stresna, tako je s partnerskimi, družinskimi, prijateljskimi in poslovnimi odnosi. Toda ne glede na to, kakšne bodo posledice, ustrajajmo. Ne pravim, da se nehajmo truditi za druge in da jim nalašč kljubujmo. Seveda jim ne smemo škodovati in biti nesramni. Bodimo takšni, kot si želimo, da bi bili oni do nas. Kot sem že zapisala, jemljimo jih resno, z empatičnostjo. Vendar zaradi tega, da ostrežemo drugim, ne škodujmo sebi. Ves čas imejmo v mislih, da smo edini človek, ki mora poskrbeti za nas, mi sami. Nikomur drugemu ni treba in tega niti ne pričakujmo. Zagotavljam, da bomo potem dosti bolj zadovoljni. Če nas imajo ljudje iskreno radi, se bo upor kmalu polegel. Ne le to, novi mi jim bomo pravzaprav všeč. Če ne, pa se lahko zgodi, da bomo zaradi odločitve zase in za svojo pot odkrili, da življenje delimo z napačnimi osebami. Napačno je vse tisto, s čimer se je prenehal naš razvoj. Lahko gre za službo, kraje, stanovanja in tudi ljudi. V trenutku, ko se ne razvijamo več, moramo razmisliti, kaj nas je ustavilo. Jaz sem to zelo težko dojela. Preprosto nisem vedela, ali imam prav, ko čutim, da me nekdo vleče navzdol in da me ima le zato, da se nekje napolni z energijo, vendar ni pripravljen ničesar dati v zameno. Po drugi strani sem se zalotila, da bi kdaj v kak odnos tudi jaz lahko prispevala kaj več kot sem. Nekaj časa, ko mi je bilo res težko, sem več terjala od drugih, kot sem bila sposobna vračati. Takrat sem vedno delovala iz položaja žrtve. Joj, tukaj bi dodala komentara, ne. Uf, ja, težko je ločiti v bistvu, kaj je naša rana, naša nezadovoljena potreba iz otroštva in torej delamo krivico nekomu drugemu, ker ustrajamo v tem pomankanju, v tej vlogi žrtve, pa zahtevamo, si želimo, hrepenimo po nečem, kar bi nam dal drugi, a ne. Težko je včasih določiti mejo, ne? Ampak vaja dela mojstra, ne? Zato je dobro se vedno vprašati, zakaj tako čutam. Ne? In mislim, da bomo dobili odgovor in vredno je, v odnosih se je vedno vredno potruditi. Ne? Nadaljujemo s knjigo. V svojem najhujšem in najtemnejšem obdobju sem se vrtela v krogu. Najhuje pri tem je bilo, da se tega sploh nisem zavedala. Preprosto me ni doseglo nič od zunaj. Šele tedaj sem spoznala, da se moramo do spoznanja dokopati sami in da sami filtriramo,
kaj bomo spustili k sebi. Težko je postaviti mejo, pri kateri nehamo dajati drugim, temveč najprej poskrbimo zase, še posebno zaradi občutka krivde. Ta je upravičena, če to počnemo zaradi zavisti, nepoštenosti, precenjevanja samega sebe in podobnih reči. Vendar jo številni ljudje čutijo v povsem neprimernih okoliščinah, ko se na primer krivijo za reči, na katere niso imeli vpliva, ali ko so ravnali z najboljšimi nameni, izšlo pa se je slabo. Radi se krivijo tudi, če jim gre bolje kot drugim, ali če imajo občutek, da so nekoga pustili na cedilu, čeprav globoko o sebi vedo, da bi jim škodilo, če bi ravnali drugače. V takih in podobnih primerih je občutek krivde destruktiven. Dobro je, da ga analiziramo, zakaj se je pojavil in kaj nam sporoča, pri čemer moramo biti povsem iskreni s sabo. Zelo pa pomaga tudi, če se v njem pogovorimo s kom, ki mu zaupamo, ker včasih sami zase zares težko presodimo, kaj bi bilo prav. Pogostokrat se ljudje trpinčimo še za dolgo nazaj. Da nečesa nismo storili tako, kot bi morali, da od sebe nismo dali dovolj, da smo se v neki situaciji premalo potrudili. To zahteva še toliko skrbnejšo analizo, slednjič pa tudi odpuščanje. Obljubimo si, da bomo naslednjič poskušali ravnati bolje, seveda v skladu s tem, kar zmoremo, pri čemer opozarjam, da tudi tedaj ni gotovo, da bo rezultat po črto pozitiven ali da ga bomo tako občutili, vendar bo občutek krivde manjši, če bomo prepričani, da smo v nekem trenutku ravnali po svojih najboljših močeh.